da vas bo ubogal tudi pes, ki ne bo skakal, se bo vrnil takoj, ko ga boste poklicali in ne bo lajal na zavarovalnega zastopnika. Ne boste pravočasno zamenjali zimske pneumatike in ne boste čakali v dolgih vrstah. Da z aplikacijo Drive dosežete 25% popust pri avtomobilskem zavarovanju in vozite varno, tako kot jaz, mladi voznik. Da se vidimo na Triglav teku septembra, vmes pa pridno trenirajte. Da ste pazljivi pri športu, kot sem tudi jaz. Naj vas dež nikoli ne ulovi nepripravljene. Uporabljajte aplikacijo Triglav vreme. Naj vas otroci ubogajo in ne razbijajo nobenega okna. Mojstri nikoli ne pustijo na cedilu in Triglav asistenca pomaga, ko jo potrebujete. Da vam ne bo treba izpolnjevati nobenega evropskega poročila o prometnih nesrečah ali klicati na 080-2864, ker boste varni na cesti, v avtu, na kolesu in tudi peš. Da vam bodo vsi prikazovalniki hitrosti kazali. Naj vas nič ne preseneti. Ne suša, požari, poplave ali potresi, ker ste pripravljeni na vse.